Sezon je pripravljeno za začetek kvalifikacij. Začenja se torej planiški velespektakel. 59 tekmovalcev, 30 jih bo šlo naprej na tekmo. Torej bo sito kar težko. Po številki 29 bomo dobili prvega tekmovalca, ki bo seveda vsekakor uvrščen na jutrišnje tekmovanje. Ne pozabite, vse skupaj se začne ob 14:15 s poskusno serijo. Uro kasneje prva serija in pa potem še finalna serija 33. tekme svetovnega pokala. V soboto, potem ekipna tekma in v nedeljo še ena individualna. Še enkrat bi torej radi pozdravili vse skakalce iz vsega sveta. You also like to meet once again all the competitors.